Просим, че надалюваме. Просим, че уготовите присотна. Хвала лепа, лахко надалюваме. Госпа Гробрша, вас съм прекинал, се опревечувам, изволите. Директор Ян, опревечувам се прави на место, Ян рекла он, да съм пожела велико крити, пастир, пастирен. Tako na enak način kot gospod Andrej Kmetič, pač sva se nekako z gospodom dogovarjala, pa tudi da nekako se zaključi ta zgodba, pa prosim, če se mu da beseda. Hvala lepa, dam na glasovanje, če lahko dobi besedo. Gospod Horvatin. Tako, hvala lepa, izvolite, gospod Horvatin. Hvala, gospod župan, spoštovane svetnice in svetniki. Hvala za povabilo, gospa Grobelšek, in za dano mi besedo. V bistvu, moj namen danes je ne, da pogrevamo stare stvari in dokodar smo prišli s tole našo najemno pogodbo, zato smo mi v bistvu pripravili v prejšnjem tednu en dopis, ki smo ga želeli nasloviti na Komisijo za komunalno gospodarstvo, prostorsko planiranje in gospodarjenje z nepremičninami. In sicer s predlogom za podaljšanje najemnega razmerja in sicer pod novimi pogoji. Namreč predlagamo, da bi se nam glede na veljavni zakon in višini prejetih sredstev v občinski proračun z naslova prejetih najemnin, ki je 10 000 evrov, predlagamo, da bi sklenili z nami pogodbo za 830 000 evrov. S tem seveda menim, da občina prav nič ne bi bila poškodovana in sicer iz enega preprostega razloga, namreč v osnovni pogodbi v drugem členu stoji, da plačujemo najemnino po vsakokratno veljavnem ceniku občine. Od leta 2015, in sicer od 11. aprila, bi morali mi po tej pogodbi in po tem ceniku plačevati zgolj 80 evrov. Kar pomeni, da si občina nekako pridobila 12 800 evrov več denarja, kot bi ga po pogodbi lahko dobila. Skratka, glede na ta naš predlog in znižanje za 170 evrov, bi potem ta znesek, mi ga ne bi zahtevali nazaj, poračunali z vsakokratno najemnino. Zato smo, bi vas zaprosil, če bi sprejeli ta moj predlog, da se da zadeva na glasovanje, za sklenitev pogodbe pod temi pogoji. Na drugi strani ima ste že formiran predlog, če se strinjate z njim, in na tretji strani je pa predlog aneksa, ki bi ga potem uskladili z vašo pravno službo. Hvala lepa za enkrat. Ja, hvala lepa, gospod. Jaz bi, gospod Jasna, prosim, če lahko komentirate to. S pravnega stališča, prosim, ker kakšno stanje trenutno je, povejte. Zdaj, tega jaz seveda ne moram komentirati, glede na to, da se pred minuto tudi bila kome v roke. Dejstvo je, da je pogodba najemna prenehala. MB Tobacco, zadnji aneks, mislim, da je bil sklenjen do 36. V tem času pa je dejansko družba MB Tobak na tem zemljišču brez najemnih pogodb. No, tukaj na mizi imamo ta predlog, ali je možno sklepati še s tistim najemnikom, ki nima več najemne pogodbe, ali je potreben ponovno razpis?
ne vem, po mojem mnenju za nazaj sklepati in obnovljati najemno razmerje na podlagi pogodbe, ki je prenehala, mislim, da to nima smisla, niti je mogoče. Poleg tega smo zavezani upoštevati tudi zakonjeno redbo o stvarnem premoženju občine. Kaj pa pravi tale? To pomeni, da se vsako razpolaganje z občinskim premoženjem, torej prodaja ali pa oddaja, tisti minimalni standard, ki je, je objava namere, da se bo sklenila pogodba ali torej kupoprodajna ali pa najemna, oziroma zdaj v primeru najemnih razmeri, če se ocenjuje, da bo letna najemnina znašala več kot 10 tisoč evrov, je potem občina zavezana zbirati ponudbe. Ne? Ni objava dovolj, pa po objavi sklenite pogodbe, ampak se mora zbirati ponudbe. Hvala lepa. Ja, izvolite. Ker mogoče pravno vprašanje, ali se je ta zakon karkoli spremenjal v zadnjih dveh letih? Ne. Poglejte, mi smo lansko leto sklenili že prvi aneks, ki smo ga podaljšali oziroma sklenili za eno leto, pa potem še dva aneksa. Čeprav je bila tudi vmes že prekinitev, namreč nam se je prvi krat iztekla pogodba, mislim, da v 12. mesecu 2014. Prekinitev smo. No in zdaj ne vidim razloga, zakaj ne bi moral tukaj isto narediti. Namreč moja rešitev je pač predlog, s katerim v bistvu, ne vem, naredimo, da je volk sit in koza cela. Da imate in vi nekaj od tega in mi nekaj od tega. Se pravi, ne zahtevamo od župana 80 evrov mesečno, ampak v bistvu ostaja najemnina več ali manj enaka, kot je bila zdaj. Če jaz prav razumem, aneksa več ne moremo podpisati, ker nimamo temeljne pogodbe, ne? Lahko podpišemo samo novo pogodbo. Če pa podpišemo novo pogodbo, je pa potrebno vse po zakonodaji objavo namera o najemu narediti. Vse te minimalne zakonske zahteve moramo narediti. In jaz sem odgovoren za te zadeve in jaz bom to naredil. Smem? Dovolite, jaz potem predlagam, da sicer medno poročimo jutri zadevo, da pa skušamo najti rešitev v smislu, da objavimo namero o oddaji zemljišča, to, kar moramo dejansko narediti minimalno po tem, da upoštevamo zakon o ravnanju s stvarnim premoženjem, potem to ni na tak način, kot smo imeli prej, ko smo predvidevali nad 10 tisoč in smo imeli javno, jasno, popravime kot javno zbiranje ponudb, ne, to, in se potem tistem priglasite k temu, da želite to imeti in se potem pogovarjamo naprej. Uradno moramo dejansko postopek potem začeti voditi, ne, v tej smeri, da pridemo potem do sklenitve nove pogodbe. Do te rešitve, kar ste predlagali. Pravni postopek moramo peljati tašno, da ne bo v nasprotju zakonodaje. To je naš predlog. To je naš predlog. Dobro. Gre pa dejansko v to smer, da to, kar ste predlagali. Dobro. Da pridemo do tega. Da pridemo do tega. Ok. Dobro, se strinjate. Izvolite, gospod Plač. Hvala za besedo. Zdaj, se malo navezam. Zdajmo besedo na eno izmed prejšnjih točk, ki bomo tudi, ki smo predstavljeni za na konec. Takrat ste govorili, da je lepo, da bo občina dobila nova delovna mesta tukaj, s tem vašim premoglavljanjem, ki bi se hotli podpisati novega aneksa, so obražena tri delovna mesta občanov in občank občine Šentil. Vi, ki mogli skrbeti za gospodarstvo, za delovna mesta, obganjate subjekt iz občine in prosim, ne mislim še končal, in prosim, da date na glasovanje ta sklep, ki je napisan tukaj. Jaz protizakonito ne bom deloval in me ne silite, prosim, to zaradi tega, ker bom sklep zavrnil in dajmo biti toliko tolerantni, da se dogovorimo, da gremo skozi ta postopek
To vam zdaj povem. Jaz ne bom protizakonito delal. In me ne silite za sklepom, ker sklepa ne bom upošteval. Oziroma se bom pritožil na ta sklep. Zdaj je verjetno dosti boljše, da se dogovorimo na ta način. Jaz mislim, da gospod ni nič oškodovan, ker trenutno nič ne plačuje. Dela pa naprej. Kar se pa tiče delovnih mest, po zadnjih informacij, ki sem jaz imel, je samo eden zaposlen iz, uradno, samo eden iz občine Šentil. Jaz za drugo pa ne vem. Prosim, izvolite, gospod Pasi. Hvala za besedo. Jaz bi gospoda vprašal, koliko je pa zaposlen iz občine Šentil, pa vprašal gospoda, da ta kompromis, če je vredo, ali... Gospod Hržatina, se upravičujem. Ali se strinjate s tem kompromisom, ali... Ja, zdaj tako, no. Jaz imam sicer malo slabe izkušnje, ker glede na tisto župan, kar sva se midva dogovorila ob zadnjem enoletnem podaljšanju, je bil pač dogovor drugačen in so se potem stvari spremenile. Zdaj, če gre to resnično v tej smeri, torej, da imamo možnost skleniti novo pogodbo, da ostanemo na tem mestu, potem se seveda s postopkom strinja. Sicer jaz pravno tudi nisem toliko podkovan, da bi lahko vašo trditev zdajle komentiral, ampak meni se zdi ta naš predlog identičen tistemu, kar se je dogajalo lansko leto, preden smo znova sklenili aneks. Reda, hvala lepa. Mi bomo zdaj samo ta predlog sklepa oblikujemo, glede na ta kompromis, ko je gospod Hrvatin rekel, pa da izpeljemo ta pravni postopek, takšen kot mora biti po zakonodaji. 1021, 1029. Skozi nič, kao, peče, štiri, še nič. Ali je to dovolj? Zavezali objavljali ono mreža o vajdenišče. Predlog sklepa občina objavi. Ja, namero o oddaji zemljišča. Objavo namere o oddaji zemljišča, nameravamo. Namere o... Predlog sklep, da občina objavi namero oddaje zemljišča 1019 KO Šentil. Želite še, da dodamo v decembru, januarju? Decembru? Decembru? 15 dni mora biti objavljeno. To tako moramo zdaj, če želimo v tem letu skleniti. Namera se naj sklene za prvim. Ne, namera objavi v mesecu decembra. V redu, se strinjate s tem. V redu, hvala lepa, dan na glasovanje, predlog sklepa. Občina objavi namero o oddaji zemljišča 1019 KO v mesecu decembra 2016. Tiste, kaj smo se dogovorili. Gospod se strinja. Prosim, če glasujete za to. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Hrvatin. Smo pri naslednji točki. Najetje kredita župana, tudi jaz prosil gospod Grobelškovo, kaj je s tem?
Ja, tako tukaj smo sedaj dobili, ste nam pripravili, to se pravi to obrazložitev, jaz sem si tu predala, tako če bi še mogoče bolj koli drugi, to sem samo želela, to pojasnitev. Ja. Tako da zdaj še bolj drugi želi, kako je pripravila, jaz sem pripravila. Ja, okrog kreditov ste dobili gradivo, mogoče lahko samo malo komentiram. S 1.1.2016 so bili kreditne obveznosti občine Šentilj 4 milijone 87 tisoč, na koncu obdobja bo pa 3 milijone, približno 3 milijone 700 tisoč. To se pravi, da bomo kreditne obveznosti zmanjšali za 320 tisoč evrov v letu 2016. Toliko okrog, mogoče vas še zanima okrog tega, kar je bilo z 21. pa 23. člena in sicer, če se dobro spomnite, so bile povratna sredstva odobrene v višini 177 tisoč evrov. Glede na to, da je bila ponudba za asfaltiranje dosti nižja, smo potrebovali samo 135 tisoč evrov in se zadolžili. Ampak ta zadolžitev ne gre v kreditno obveznost, zaradi tega, ker smo od strani države dobili po 23. členu. Je pa ročnost tega kredita 10 let. To se pravi, da smo mi zmanjšali kreditne obveznosti v letu 2016 za 320 tisoč, dodatno smo se pa zadolžili, ampak ne gre pa v kreditno obveznost. Dobili smo pa strani ministrstva za gospodarstvo. Dobili smo 180 tisoč evrov nepovratnih sredstev, pa toliko povratnih sredstev. Toliko. Izvolite, gospod Havner. Ja, to sem vas jaz, gospod Župan, vprašal ravno na usklajevanju za proračun. Do takrat jaz o tem ne najetil kredita, nič ni se vedel. To je premestitveni kredit, ne, ki bomo ga začeli odplačevati kdaj, za 3 leta, koga, kaj. Mene samo to zanima, pa mislim tudi, da imam prav, da vi nimate nobenih pooblastil, brez da ste seznalo občinski svet, da ste dodatno zadolžil občino Šentilj. Ne vem, če vi posebno imate brez občinskega sveta ta pooblastila. Vi nobenega niste seznalo, mi smo dobili res nepovratna sredstva, dolgo smo dobili sredstva kredit z odlokom, ne? Ampak vi sam po tem zadolževanju ne morete odločati. Hvala lepa, gospod Hamler. Poglejte si to, kar ste dobili tukaj dokument, v katerem ste tudi vi potrdili, z DIP-om ste potrdili to, kar je občina Šentilj dobila. Mogoče se več ne spomnite, ste mogoče pozabil, ali ste spregledal, ampak ste čisto vsi potrdili ta kredit. Poglejte tukaj, še besedilo smo vam dali. Vas jaz ne bi spomnil nobeno, danes to ne bi vedel za ta kredit, jaz sem vas pač sprašal. Ampak pa ne tudi, govorite, da sem jaz je bilo poblastilo. Pa tudi člani komisije za komunalo niso vedel. Gospod Hamler, gospod Hamler, prosim vas, ne govorite tisto, kar ni res. Nič drugega nočem. Koga se dodatko, Vsi ste bili seznanjeni s tem, glasovali ste in soglasno ste sprejeli ta sklep. Ste obvestili, da smo dobili kredit, to je po zakonu, ste dolžni obvestiti občinski svet. Ja. Ne govorite neumnosti. S tem, poslušajte, v kreditno obveznost to ne gre. To sem vam prej povedal. Ne plačati pa bomo mogli. Zastoj smo dobili, ok? Zastoj smo to dobili. Ker gre z naslova 23. člena. In zato se ne smatra... So to nepovratna sredstva, ne rabimo jih nazaj dati, kaj? Ne, niso nepovratna. Eno so nepovratna, druga so pa povratna sredstva. Za povratna sredstva bi pa lahko vi obvestili. Saj komisijo za komunalo. Nobed ni vedel, ko smo se usklajevali v proračunu. Posebej se jih vprašal, če kdo to ve. Ne, vi zdaj govorite vaše dipe. Pa vprašajte tu ostale, kdo je vedel. Gospod Hamler, tukaj ste bili na seji, ko se je to sprejemalo in vi ste to sprejeli. Ja, ja. Ja. Vi smo sprejeli. Vi ste potrdili, ja. Jaz ne moram kot župan... Koliko smo potrdili? Ker smo vedeli, koliko bomo dobili. Vi ste kot župan dolžni obvestiti občinski svet, pa ne govorite neumnosti.
Gospod Hamlet, odobreno je bilo 177 tisoč evrov z vaše strani. Župan je pa glede na to, da so bile niže ponudbe se strani izvajalcev 135 tisoč. Če vas o tem ne bi vprašal, da li to ne bi bilo tu na vizi? Ne? Ne dvomno, da ne bi bilo. No, jaz mislim, da ni potrebe take stvari toliko napenjati, ker... Nič jaz ne napenjam. Gre se samo, da ste vi dolžni obveščati občinski svet. To se tiče ja napenjam. Dobro, hvala lepa. Lahko gremo na naslednji točki. Seznanitev s programom Zavoda... S programom Zavoda muzeja narosti je s med nami pozdravljen tudi gospod dr. Sonja Bezjak. Jaz se žal... Uprostite, nisem videl, gospa... Ne, da nikoli ne vidite, gospod Župan. Ja. Kar izvolite se pravičujem. Jaz je v obvestilu pisalo, da je občina Šentil dobila 300 tisoč evrov nepovratnih sredstev. Tam nič ni pisalo o kakšnem koli kreditu. Napišem nepovratnih sredstev z naslova 23. člen. To zdaj govorite 23. člen. V obvestilu ne piše o dobenem členu in to je zavajanje ljudi. Ljudi mislijo, da ste res zrihtali 300 tisoč evrov iz sredstva, ko jih narabite, vrnete. To se pravi, teh 135 tisoč evrov se mora vrnete. Samo ni obresti. To je brezobresni kredit. Potem bi se prosim lahko napisalo tako, da občani in občanke občine Šentil vedo, da se je vzel kredit. Ne pa, da se samo lepote pišejo notri, resnice pa ne. Hvala lepa. Prosim. Gospa dr. Sonja Bezjak, lepo pozdravljeni med nami. Ona nam bo predstavila program Zavoda muzeja narosti. Prvo pa dajmo na glasovanje, prosim, če jih lahko damo besedo. Tako, glasujemo za... 17 za, ker je prisotni gospod Kipljič. 17 za, hvala lepa, izvolite pa nam na kratko. Program, kar je tukaj, samo izvolite. Tukaj se lahko. Jaz imam prezentacijo, ja. Tako sem jaz. V redu. A ja, potem pa vidimo tako, pa se tako. Hvala lepa, pa dobro večer še z moje strani. Jaz sem vesela, da imam končno priložnost tudi tukaj predstaviti to naše delo, ki traja že dalj časa. Mogoče samo za uvod, ne vem koliko vas me sploh pozna, jaz sem domačinka iz Strah. Šolo sem hodila na veliko, po ostatki v Maribor in končala v Ljubljani. Sem zaposlena, vse to, kar bom pa zdaj tukaj predstavljala, je pa v bistvu prostovoljno delo, torej nekaj, kar delam v prostem času. Nisem sama, z mano je tudi Darja Farasin, pa bom potem še malo več o tem povedala. Skratka, to naše delovanje sega že v bistvu daleč nazaj in sicer v letu 2003, ko smo se na Tratah organizirali v inicijativni odbor za Trate. Takrat so bile te velike spremembe, ko so se tudi na veliko ukinjala delovna mesta na Tratah. 2013 smo pa v bistvu to delo nekako ponovno oživili v novi sestavi. Jaz sem z idejo, kaj bi s tem gradom na Tratah lahko naredili, šla do Darje Farasin in sicer tudi zato, ker je dolga leta bila sama aktivna v kraju, še tistih mladinskih časih in skupaj smo potem pritegnili še druge domačine in smo oblikovali eno veliko ali pa večjo ekipo, ki je zelo raznorodna, če lahko tako rečem. In leta 2014 smo tudi ustanovili muzej narosti. V tem obdobju od 2013 do 2016 smo pa izvedli že več kot 76 različnih aktivnosti. Več o tem bom še v nadaljevanju povedala. Zakaj smo se sploh začeli ukvarjati v našem kraju z to problematiko? Vi sami zelo dobro veste, da ta naša širša regija, ne samo občina, ampak tudi naša občina slovi po slabih socialnih kazalcih o višji stopnji brezposelnosti, kadar se primerjamo z drugimi regijami,
imamo višjo stopnjo tudi odseljevanja v tujino, višji indeks staranja, večje tveganje revščine, torej eno celo kopico slabih kazalcev, tudi večje negativne kazalce zdravja, o čemer je tudi že bilo v zadnjem obdobju precej govora. Mogoče niste seznanjeni s tem, da za vzhodno regijo velja tudi višja stopnja institucionaliziranosti. To pomeni, da imamo v vzhodni Sloveniji veliko več teh zavodov, v katere se zapira ljudi z težavami v duševnem zdravju. To je neka zgodovinska dediščina. O tem bom tudi še lahko kasneje kaj povedala, in da imamo pač torej v našem bližnjem okolju veliko kulturne dediščine, ki je pa ogrožena. Te smo prepoznali neke skupne potrebe, in sicer prvič, kar je zelo pomembno, da je potreba po ustanavljanju novih delovnih mest. Morda vam ni znano, ampak ko smo preštevali na tratah, je včasih bilo več kot 150 delovnih mest, danes jih je verjetno manj kot 5. Da je potreba po ustvarjanju pogojev za razvoj panožnih storitev, da je mogoče z nekim predlogom ohraniti tisočletno kulturno dediščino za neko skupno dobro, da imamo velik potencial za izkoriščanje naravne dediščine, ki lahko prispeva k razvoju turizma in da lahko s tem, kar tukaj imamo, prispevamo k deinstitucionalizaciji. To je pa tista zgodba o veliki institucionaliziranosti, kar sem prej povedala. In pripravili smo program oživitve tega gradu. In sicer, mogoče takoj na začetku poudarim, ko se je ta ideja razvila, smo takoj šli, ker se grad je ogromen, če se verjetno vsi tukaj zavedamo, in to pomeni tudi velika sredstva, smo gledali zelo ambiciozno, torej da je treba razmišljati dolgoročno, da je treba veliko vsebin pripraviti in da bo premalo v bistvu pričakovati, da bo pa za to poskrbela občina. Zato smo šli takoj na ministrstvo, ki je lastnik tega gradu, tam sploh preverili, če je ideja, ki jo razvijamo, zanimiva, in na ministrstvu so rekli, ja, to pa bi bilo zanimivo, zato ker deinstitucionalizacija je ena od prioritet za prihodnje obdobje 2014-2020, torej dajte vi razvijati naprej in bomo preverjali nadaljne možnosti. In naša ideja od samega začetka je bila, da ta grad tudi ostane v upravljanju države, torej ne, da se kakorkoli prenese na občino. In ideja naprej je bila, torej, da se v njem izvaja naslednje vsebine, da se ustanovi center za deinstitucionalizacijo, muzej norosti, torej kot neko muzejsko razstavišče, center za ohranjanje lokalne dediščine, podporne gospodarske aktivnosti, ki sodijo v en tak velik kompleks, ter seveda neke promocijske in razvojne dejavnosti. Kaj je zdaj ta center za deinstitucionalizacijo? Prej sem že rekla, mi kot Slovenija v Evropi sodimo v sam vrh po tem, koliko ljudi imamo zaprto, če rečem tako, kot se ga reče v norišnicah. In druge države so to že od 70-ih let naprej razpuščale, in sicer na način, da so preoblikovali velike ustanove, kjer je po 200, 300, 400 ljudi živelo, so zaprli, ker je to kršenje človekovih pravic, in oblikovali take službe, ki omogočajo, da ljudje živijo v manjših skupnostih, bodi se na vasi, v mesto in tak naprej, in delavci, ki jim pomagajo, zato da ti ljudje lahko relativno samostojno živijo, pač hodijo k njim na dom ali pa so v kakšnih manjših centrih. In Center za deinstitucionalizacijo Slovenija zdaj stoji pred tem, da bo morala nekako vse te velike institucije razformirati in na novo organizirati to. In ideja je bila, da tak center torej ustanovijo v gradu, ki je nekoč bil en tak zavod in je do sedaj tudi prvi taki zaprt, torej ima neko simbolno vrednost in v njem lahko deluje center, ki bo to v naslednjih letih koordiniral. Zato so tudi pri Evropski uniji rezervirana sredstva. Potem, kot rečeno, muzejska zbirka, ne, kjer se torej, poleg centra razvija tudi nek muzej, s katerim se ozavešča ljudi, kaj to sploh pomeni, kako smo razumeli norost, kaj to pomeni, če nekoga zapremo, če nekomu kršimo človekove pravice, če nekomu onemogočamo normalno, koliko pač seveda gre, življenje v skupnosti. In iz tega seveda je mogoče narediti neko evropsko, atraktivno lokacijo. To smo seveda pridobili že več strokovnih potrditev, da takega muzeja ni in da bi to lahko bilo nekaj zelo prepoznavnega, atraktivnega, ne samo na slovenskem nivoju, ampak v evropskem prostoru.
Potem nismo želeli ostati samo na norosti, ampak nasploh torej, predstaviti tudi drugo kulturno in naravno dediščino. Če vas bo kaj več zanimalo, vam lahko še potem povem, ampak vem, da sem s časom omenjena, zato hitim. Skratka, veliko, veliko je kulturne dediščine, ne samo na Tratah, nasploh v občini Šentilj, ki je ne poznamo in, ali pa se sploh ne zavedamo. In to bi lahko naredili kot zelo privlačno destinacijo, ki bi potem spodbudila seveda še tudi razvoj drugih storitev, ki so že nastavljene, pa mogoče ne pritegnejo dovolj obiskovalcev v ta naš kraj. Seveda pa je grad še vedno dovolj velik, da se v njem lahko razvijajo neke gospodarske aktivnosti, kot nočitvene kapacitete, gostinske storitve in druge turistične animacije, ki bi spet zagotavljale dodatna delovna mesta. Zdaj, na kratko o muzeju norosti. Ne, kot rečeno, mi smo se na začetku seveda neformalno nekaj časa delovali, potem smo pa ugotovili, da se bomo morali organizirati, če se želimo na kakršnekoli projekte in tako naprej prijavljati. In po izkušnjah z drugimi tovrstnimi akterji nam je bilo priporočeno, naj se organiziramo kot zavod. Zavodi so podvrženi zakonu o zavodih, ne glede na to, kdo jih ustanovi, ali gre za javni zavod, ki ga ustanovi občina ali država, ali za zasebni zavod, vsi so podvrženi istemu zakonu. Ne glede na to, da smo torej, zavod, delujemo vsi kot prostovoljci, v tem smislu smo pa podobni društvom. Kaj so zavodi? Ne? Zavodi so organizacije, ki se ustanovijo za upravljanje dejavnosti, to so naštete, in kar je pomembno, da če cilj upravljanja dejavnosti ni pridobivanje dobička, potem se razlikuje od drugih. Mi imamo v našem aktu ustanoviti tudi natančno napisano, da se prisežek prihodkov na odhodki, če bi se seveda ustvarjal, uporablja izključno za upravljanje in razvoj svoje dejavnosti, oblikovanje rezerv in nagrajevanje prostovoljcev in zaposlenih zavoda. Kar je zelo pomembno na osnovi dosedanjega dela, rekla sem vam, da smo upravili že več kot 76 aktivnosti v tem kratkem času so tudi prostovoljci, in na osnovi programa je Ministrstvo za kulturo v letu 2016 Muzeju norosti z odločbo podelilo status delovanja v javnem interesu na področju kulture in kulturne dediščine. Iz tega izhajajo za nas kot nevladno organizacijo določene pravice, torej podelili so nam neko tudi po določenem pogoju recimo odgovornost, da še naprej odgovornost skrbimo za to dediščino. V tem obdobju si je Muzej norosti v bistvu oblikoval široko ekipo, ne samo domačinov, ki prostovoljno sodelujejo, ampak tudi ekipo priznanih, uglednih strokovnjakov, ki prav tako prostovoljno sodelujejo in si prizadevajo, da bi se torej pri ministrstvu doseglo, da bi se ta center za reinstitucionalizacijo tudi zares ustanovil na Tratah. Vprašanje je samo, torej ustanovil se bo, vprašanje je samo, kje se bo ustanovil, ali v Ljubljani, ali v Kopru, ali pa na Tratah, torej v občini Šentilj. Muzej norosti sodeluje tudi z mednarodno mrežo, ki deluje na tem področju deinstitucionalizacije, sodeluje številnimi uveljavljenimi organizacijami doma v tujini. To pomeni, da imamo pripravljeno neko mrežo, s katerimi se lahko tudi prijavljamo na razpise. Se mudi, ne? Ne, nekaj. Je v redu? Mogoče bi še to povedala, skratka, verjetno ste seznanjeni, da se je sredi avgusta oziroma konec julija pojavila ta dražba. Graduc Mure, ki je potem tudi bila z našim velikim prizadevanji ustavljena, je bilo dokazano, da je bila tudi nezakonito pripravljena. In ministrstvo je takrat v bistvu nas povabilo, da pripravimo podrobnejši torej vsebinski in tudi finančni načrt in tega smo tudi dostavili do 5. septembra, gre za debelejšo čtivo, ki smo ga njim poslali v pregled. In oktobra 2016 je bil ta sestanek na ministrstvu za delo organiziran v širši sestavi različnih predstavnikov, različnih ministrstev in tudi predstavnika občine sta bila prisotna. In na tem sestanku se je pogovarjali o tem, torej kakšna je možnost za to, da bi naredili nadaljne korake in da bi se ta projekt, ki ga mi zdaj prostovoljno opravljamo že vrsto let, torej zares lahko začel razvijati, da bi se status naš uredil znotraj gradu in da bi končno lahko te ideje dejansko zaživele, da bi bilo mogoče začeti črpati sredstva na državni in evropski ravni.
In sklep tega sestanka je bil, torej, oziroma udeleženci tam so vsaki svojega stališča pozdravljali pobudo in pohvalili program, ne, in se dogovorili, da na naslednjem sestanku se srečajo brez nas in da bodo se torej brez nas dogovorili, kakšne so možnosti, da se najde novi upravitelj. Danes zjutraj smo dobili dopis ministrstva za delo, torej informacije o tem sestanku, na katerem sta tudi bila predstavnika občine, da je naša pobuda zanimiva in da se bodo do nje opredeljevali v naslednjih tednih. Kar je tukaj zelo pomembno, z našega stališča in mogoče zato tudi na vas apeliram, da je za dosego tega cilja, jaz sem vam ga zdaj zelo na hitro zdrdrala in prosim sprašujte me, ker vam z veseljem bolj podrobno povem, za dosego tega cilja je potrebno oblikovati neko podporo občinskega sveta, namreč mi smo do zdaj naredili vse, kar je bilo mogoče, da bi čim več, da bi torej dosegli to, da pridejo državna in evropska sredstva v našo občino, da se začne tak velik in zelo ambiciozno zastavljen projekt tudi zares izvajati. Mi imamo strokovno podlage, mi imamo utemeljitve in vse pripravljeno, ampak potrebujemo pač tudi tukaj v tem prostoru neko, bom rekla, koalicijo v tem smislu, da se mi, nevladna organizacija, ki delujemo v javnem interesu skupaj z občino in tudi ne nazadnje z Zavodom Hrastovec, ki je iz naše regije, skupaj zauzamemo za to, da država dejansko pospeši to delo, ne pa da se samo zavlačuje in da se čaka in mi delamo samo na vodo. In čakamo, kdaj bo ali ne bo, ali bo se čez 5 dni spet spomni, da bo nekaj tretjega. Ne? Tako da to nekako bi bilo moje prvo sporočilo. Zdaj mogoče še vprašanje, kaj lahko v bistvu zahtevamo od države. Ne? Pogoje za oživitev dediščine, pogoje za ustvarjanje novih delovnih mest in pa odškodnino za razvrednotenje kraja, spomenika in ljudi. Mi se imenujemo Muzej norosti. Ne veste, koliko krat se delajo ljudje po eni strani norca iz nas, po drugi strani se bo mogoče noben ne spomni tega, kak je bilo včasih, ko se reke, aha, se ti si pa strat, ne? Torej, če si strat, si pač tam, ko je bila norišnica, si že manj vreden. Veliko študij je narejeno o tem, kako degradirani so bili ljudje, ki so delali v zavodu, kako so se tudi oni počutili. In kaj šele tisti ljudje, ki so v takih zavodih živeli. Torej, tukaj imamo eno totalno razvrednotenje in na ta račun je tudi dolžnost države, da to skuša sanirati. To je še nek zemljevid z novo perspektivo. Torej, tak močen program lahko pomeni nek nov center, neko novo središče, ki lahko pritegne nove obiskovalce, nove pomembnejše akterje in prinese torej neko novo dinamiko, neko gibanje v ta naš kotiček. Zato so mnogi pogoji, o katerih tudi lahko še kasneje govorim. Kot sem rekla, ne gre za to, da bi mi želeli, da to postane neka lokalna, manjša enota ali pa državna enota, ampak nek evropski center, ki se priključi drugim podobnim muzejem. Tako da, to bi bilo za zelo, zelo na kratko z moje strani. Hvala lepa, dr. Bezeko. Izčrpno. Njihov program. Bi želel kdo kaj vprašati? Izvolite, gospod Grobelšek. Ja, torej, glede na to, da sem 17 let živela preko ceste, mogoče kdo razume moje vedenje. Tudi včasih sem šla malo, ker je mama tam delala, torej še podkrepljeno moje vedenje. Drugače pa zdaj moram priznati, da me je res vedno motilo Muzej norosti, ker sem imela občutek, da se naučujete iz ljudi, ki so tam bivali, ki pa jih res 17 leti se dobro spoznali ljudje bolani. Ne? No, to je zdaj ena dobra razlaga, pa mogoče res malo na tem delate, da širša javnost ve, da to ni to. Drugače pa nekako se mi je zdaj postavilo dvoje vprašanj. Zdaj pravzaprav tako na malo bolj enostaven način, prosim, če lahko poveste, kako mislite, da pač pravzaprav svetniki in pa kot občina lahko pomagamo, zdaj konkretno, oziroma da se mi predstavili, kaj zdaj vi pričakujete od nas, kakšen je namen, cilj te vaše predstavitve. In pa drugo, še mogoče, ker smo bili takrat malo bolj aktivno vključeni v to dražbo, ki je bila ustavljena,
Takrat smo imeli tudi malo manj informacij, ampak potem nekako smo razumeli, zakaj se gre. Pa čisto na kratko, zakaj menite, da se gradu ne smije prodati? In ali občina v primeru prodaje, tako kot je bilo mogoče takrat že vprašano, res nima nobenih, kako se temu reče, pristojnosti, da vpliva na to, kdo je kupec? No, nekaj takega. Ja, prvi odgovorim. Ja, ja, hvala lepa za vprašanje. Zdaj, če bi začela z drugim vprašanjem, torej tu govorimo o kulturni dediščini. Zdaj lahko se to vsak po svoje predstavlja, za enega lahko nekaj kulturno dediščino, za drugega nekaj drugega, ampak v Sloveniji imamo tudi zakon o kulturni dediščini in imamo spomenike. In grad Smurek, tako kot še tudi drugi, nekateri drugi spomeniki so v naši občini zaščiteni. Torej, grad Smurek je spomenik lokalnega pomena in kot tak sodi pod ta zakon. In takrat, v bistvu, ko je prišlo do te dražbe, se to prodajalo pač kot neko nepremičnino, ki sicer je v državni lasti in se jo bo to na hitro prodalo. Ni se pa upoštevalo tega, kar torej zakon o varovanju kulturne dediščine nalaga. In prvo je to, da ima občina predkupno pravico in o tem se je pač potrebno izreči. In drugo, zakon tudi prav natančno določa, da se kulturno dediščino sme odtujiti le izjemoma in sicer pod pogoji, da se bo s tem omogočal, torej da se bo izboljšal pogoj za dediščino, potem zaradi tega, da se poveča dostopnost dediščine, torej dostopnost javnosti, da ljudje to skupno kulturno dediščino lahko tudi uživajo, če lahko tako rečem, oziroma jo kakorkoli uporabljajo. In seveda, če se s tem zagotovi program, ki je primeren in ustrezen za to dediščino. Ne? Torej vse to se gleda, ne? In v tej dražbi to ni bilo sploh ne izpostavljeno. In še, kar je zelo pomembno pri tem zakonu, zakon natančno določa, da sredstva, ki se pridobijo od prodaje kulturne dediščine, se lahko vložijo samo v nakup ali obnovo kulturne dediščine. To pomeni, grad na Tratah v občini Šentilj bo prodal zavod Hrastovec, ker to naložijo svetniki, direktorici, denar, ki bo ga Hrastovec za to dobil, bo pa vložil recimo za prodajo Tras, bo pa vložil v grad Hrastovec. Naprimer, tam je bila cena milijon, ne? To pomeni iz občine Šentilj bo milijon denarja pač šel v občino Hrastovec, Lenart ali kaj so. Ne? Skratka, ne? In tukaj imamo seveda pa za mi lokalno skupnost, ki ima verjetno, upam, da svoj interes, ne? Da če pač imamo mi neko tukaj skupno, dobro, javno dobro, da ga obrnemo v prid tako, da imamo krajan največ od tega, koliko je seveda možno, hkrati pa seveda, da izpolnjujemo tudi vse druge pogoje. Prvo kot prvo, če pride do prodaje, moramo kot tukaj lokalna skupnost, mislim, pri tem občino, zaščititi svoj interes tako, kot ga nam zakonodaja omogoča. Zato so zakoni in zato so, da se čim bolj tudi izkoristijo. To je prva zadeva. Zakaj menim, da gradu ne bi smeli prodati? Zato, ker smo domačini razvili zelo močen in dober projekt, ki paše točno v ta grad. Tega se ne da prenesti nikamor drugam, ker je pisan za to lokacijo. In mi menimo, da je to izjemna priložnost, ne samo za Trate, ampak za širšo regijo in tudi za čezmejno povezovanje. In pač, zakaj bi torej izpustili to priložnost in dali nekomu samo, da bo grad, brez da bo dal program, brez da bo karkoli, samo naj kupi, pa se zaklene. Na Tratah že imamo vsaj tri take zgodbe, ker ko se je samo prodalo, ne, in zdaj stoji in razpada in imamo zaraščeno in še malo pa bojkače in tako naprej. Mislim, torej to je recimo to drugo vprašanje. Ta prvo pa zdaj, kako lahko pomagajo svetniki oziroma za splošno, bi jaz rekla, predstavniki lokalne skupnosti. Ne. Kadar zdaj prva stvar je, meni se zdi oziroma nam se zdi zelo pomembno, če mi eno tako široko koalicijo že dobimo, neko široko partnersko mrežo, ki zagotavlja, da je projekt dober in da je cilja, torej na sredstva zunaj občine, ne, da bi vsi morali imeti interes, da se to zares
tudi realizira in da se predvsem cilja na to, da dobimo nova delovna mesta tukaj. Jaz imam službo, jaz bi rada svojim znanjem, jaz sem sociologinja v izobrazbi, pomagala tudi tem krajem in nisem sama. Ne? Tukaj je cela ekipa ljudi, ki pomaga, da bi se dejansko to obrnilo v skupno dobrobit. Vemo, da imamo veliko mladih ljudi, ki nimajo službe, so visoko izobraženi, se nimajo kam vrniti, so težje zaposliti, se nimajo kje zaposliti in tako naprej. Ta projekt je zastavljen točno tako, da bi se ti ljudje lahko zaposlovali. Zdaj, prvo kot prvo je to, da kadar gremo mi skupaj kot mi nevladna organizacija, predstavniki občine, predstavljati nek projekt v Ljubljano, se meni zdi normalno, da vsi skupaj sedimo in nekako skupaj za javni, skupni javni interes podpiramo. Ne? Drugo pa pač ne vem, če vi svetniki danes, če se lahko o tem pač prepričate, kaj ta projekt je, vedno ste povabljeni, da lahko pridete, vam posebej razložimo povabljeni tudi 17. decembra, da se na našem norem decembru oglasite, vam bomo še bolj podrobno predstavili to, kar delamo. Skratka, da tudi vi nekako jasno izrazite, da torej to je pobuda no, naša, da tak projekt velja podpirati in ga odnesti pač na tiste državne organe, ki imajo moč in bo v naslednjih tednih odločali, kaj se s tem naj zgodi, da to dejansko izvedejo tako, da bo ta občina in ta kraj dejansko dobil pogoje, da se ta program, ki je razvit, ki ima podporo, da se lahko začne razvijati. Dobro, hvala lepa, Lizeta. Kakšno vprašanje, pa zaključimo s tem. Ali bi mogoče tu bil tudi lahko medgeneracijski center? Bi to tudi vključevalo? To je v bistvu zelo dobro vprašanje. Jaz vam moram povedati, da to, kar mi v bistvu počnemo, ne, je na nek način že medgeneracijsko sodelovanje. Naša prva ideja je vključevanje vseh ljudi. Zdaj, na eni strani imamo tiste ljudi, ki so bili za dolga leta zaprti, institucionalizirani. Prihajajo k nam, jih pripeljajo, zato da se lahko normalno družijo, tako kot vsi drugi. Mi že sodelujemo in z društvom upokojencev in z različnimi drugimi društvi in želimo ustvariti nek tak prostor, ker to je velik prostor in možnosti za veliko aktivnosti, da se bi vsi stari, mladi, tisti z takimi in drugačnimi potrebami tu lahko srečevali, ampak seveda za to je treba imeti neke programe, neka sredstva, da bo to sploh mogoče naprej razvijati. Programi so, ampak treba zdaj postaviti te čisto formalne pogoje. Torej, da država jasno ostane lastnik in upravitelj tega gradu, če so ga zdaj 12 let lahko imeli zaprtega in ga vzdrževali, zdaj, ko je pa program razvit, ga pa hočejo prodati in to na hitro sredi poletja, ne? Samo zato, da se bo prodalo, da bo konec teh naših aktivnosti, to se nam ne zdi prav. No? In ja, seveda, tudi prostor za medgeneracijski center je. Ne? Reda, hvala lepa. Bi jaz to točko zaključil. Jaz upam, da je bilo dovolj informacije. To pomeni, jaz sem mislila, da bo mogoče še kaj, mogoče strani svetnikov pridobiti kakšno, mi smo neko pobudo pripravili. Ja. Sem prvič na tem, tako da ne vem, kak je točno protokol. Izvolite. Ali bomo te razdelila? Ne, bi kar prebrala. Ja, izvolite. Torej, nekako smo pripravili en, ne vem, če se temu tako reče, sklep oziroma pobudo, pa vi o njej potem presodite. Ne? Recimo, lahko tudi še skupaj preoblikujemo, če boste ocenili, da ni ustrezno, mi je zdaj tako prvič v bistvu toh, se lotili takega dela, da se nekako na ta način oblikuje, da občina Šentil od Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve zahteva, da skupaj z drugimi pristojnimi ministrstvi tako vzpostavi pogoje za celovito revitalizacijo gradu Cmurek, skupaj z zagonom projekta za center za deinstitucionalizacijo, ki je zasnovan tako, da zadosti lokalnim in državnim potrebam. Torej, da pač dajemo nek jasen znak, da želimo, da se da to, kar država zdaj paca že 3 leta, ne, da dejansko se odločijo in pripeljajo naprej. Gospod Hedi, izvolite. Ja, hvala za besedo. V to veze pa eno vprašanje. Ja. Najprej sem razumel, da so vaše odnose vašega zavoda z ministrstvom za
Ali tu gre za dva različna mesta? Ne, ne, za eno. Za eno mesto za delo. Delo, družine, da so ti odnosi odlični. Ne? Izvajanja pa sem slišal na par krepih. Ali to tisto isto ministrstvo, ki je prodajalo, htelo prodajati? To je ali gre za drugo ministrstvo? Ja, ja. Na par krepkih na račun tega ministrstva. Zdaj, to je vprašanje, kakšno je vaše stališče, torej kakšni so vaši odnosi to državno inštitucijo? Ja, to je zelo dobro vprašanje, tudi da se razjasni. Torej, gradu ne prodaja ministrstvo za delo, ampak ga prodaja Zavod Hrastovec, direktorica je gospa Andreja Razoha, domačinka iz Velike. In sicer njej pa prodajo nalaga svet Zavoda Hrastovec. V svetu Zavoda Hrastovec sedijo pa ljudje iz Trojice, Cerkvenjaka, Lenarta in tako naprej, ki so politično, po političnih strankah imenovani v ta svet Zavoda. To pomeni, da pač o prodaji ali ne prodaji gradu Cmurek, ki je v občini Šentilj, odločajo ljudje iz, iz sosednjih krajev. In upravitelj gradu Cmurek je Zavod Hrastovec in on ima pravico, da se odloči, če to proda ali ne. Ministrstvo za delo je pa pomembno zaradi tega, ker izvaja točno te programe, torej to, kar sem prej govorila, to institucionalizacijo, deinstitucionalizacijo, tudi brezposelnost sodi na to, na to ministrstvo. In ministrstvo ima tiste vzvode moči, da torej razpisuje sredstva in konec koncev tudi odloča o številnih zadevah. Zdaj, kar zadeva naše odnose, kot rečeno, ministrstvo je leta, ko smo 2014 prvič predstavili na, to projektno idejo še takrat, so takoj v bistvu izpostavili naklonjenost in na tej osnovi smo mi tudi dobili ključe od gradu in torej soglasje za delovanje znotraj tega gradu in so nas torej tudi nekako spodbudili naj idejo naprej razvijamo v projekt, kar mi tudi še vedno delamo. Ta projekt je ministrstvo za delo že dvakrat, verjetno zdaj že tudi tretjič, predstavljalo na bilateralnih srečanjih v Gradcu, v Mariboru, ko se dogovarjajo o Interreg sodelovanju med Slovenijo in Avstrijo za Štajersko. Torej, to je projekt iz občine Šentilj, ki ga ministrstvo iz Ljubljane kaže na prezentacijah kot primer možnega dobrega sodelovanja na, na območju Štajerske. Tako da jaz tu ne morem bolj reči, da je to sodelovanje slabo. Kaj je slabo in nam tudi iz različnih krogov ves čas to izpostavljajo, je dejstvo, da gre za medresorski projekt, da je mora biti vključenih več, različnih ministrstv in organov in tukaj ne pride do, do pač neke izkristalizacije in zato je potrebna, torej potreben nek tak pritisk ali pa dodatna spodbuda s strani lokalne skupnosti. Dobro, hvala lepa. Jaz bi zdaj dal na glasovanje. Se strinjate, da sprejmemo ta sklep, ki je bil predlagan? Zdaj seveda predlog sklepa ne more predlagati, lahko jaz samo, izvolj gospod Vangl. Zdaj, če se lahko navežem na ta sklep, ne, če se kolegi svetnik tudi strinja, da bi danes na sled, tako se je ta sklep dokončno oblikovali in če bi ga bilo potrebno, potem tudi sprejemali. Kar se pa tiče samega našega projekta, v bistvu svetnik je lahko brez verjetno kakšnega zadržka podpremo vaše delo. Ali pa imamo mi vpliv na to, če bo država prodala ali ne, ne vem. Komu ga bo pa prodala? Pa morda lahko župan kaj vam pove, če bo pa upoštevam, pa ne vem. Kar se tiče prej, ko ste omenjali, da Zavod Hrastovec to prodala, možda kakšna dezinformacija, ker jaz sem videl dražbo, ki jo je prodala ministrstvo. Mi dve smo z Darjo garale dva meseca na tem projektu, ne? Tako da tukaj je tudi ta razpis javno dražbo za prodajo nepremičnine socialno-varstveni zavod Hrastovec, verjemite. Videl preklic, no? Verjemite, zavod Hrastovec prodaja grad Cmurek. O tem so bile tudi večmesečne razprave, kdo sme in ne sme prodajati. Zdaj je zadnja in očitno dokončna odločitev sodišča, da prodaja zavod Hrastovec. Če država se odloči, da je Hrastovec ali ministrstvo, da to proda, mi mislim, da imamo tukaj zvezano.
Eno je odločitev o prodaji. Ne? Če se torej Zavod Hrastovec Gnobič odloči, da bo šel v prodajo, potem ima tukaj lokalna skupnost, torej občina, spet predkupno pravico, v kateri se bo potrebno izrekati in potrebno je zagotoviti oziroma paziti, da se bo pri razpisnih pogojih za prodajo, ne, torej napisalo tako, da bo ustrezalo vsem zakonsko predpisanim določilom. In ta zakonsko predpisana določila so pa potem varovalka, da ne more priti nekdo, nek kupec, ki bo grad samo za to kupo, da ga bo dodatno obremenil s kakšno hipoteko ali ga pa zakleno, pa nikomor več ne bo not pustil in tak naprej. Torej, da ne pride do neke malverzacije ali pa do zlorabe, ker se je to že veliko krat v 20 letih te Slovenije dogajalo. Ne? In imamo kulturno dediščino, ki bolj propada. Nekratko, prosim. Gospod Lale, izvolite. Zdaj, ko se pogovarjamo o gradu Trate, je treba pač vedeti, ne, grad Trate v naši občini je takšen, kot je, škoda ga je, da je takšen, kot je, in mi se bomo vedno srečevali s tem gradom, kdorkoli bo lastnik. Zdaj pa, ko se pogovarjamo o tem, kdo prodaja, torej lastnino lahko prodaja samo lastnik. Zdaj, ali je lastnik kogarkoli drugega pooblastil, da njegovo imeno prodaja, je druga zgodba, ne. Lastnik gradu je država oziroma upravljalec je ministrstvo za delo, družine in socialne zadeve in samo ta lahko reče, kaj bo s tem gradom naredil, ali bo pooblastil Zavod Trate, tako kot je bilo v tem primeru, ne. Hrastovec. Ne vem, pač Hrastovec, pardon, ne vemo, ne. Jaz menim takole, ne. Program, ki ga i mi poznamo, vedno po zadnji rosti, je edini program, ki ga zdaj pač za grad Trate imamo, dojenega drugega nimamo. Ne? In zato ga lahko podprejamo. Ne? To ni dobeno, kako bi rekel, dobeno bogokletno, ne? Da, ta program podpremo. Vprašanje pa je, če lahko mi naročimo ministrstvo, da mora to podpreti. To je zdaj moje osebno vprašanje, ne vem, težko bi se zdaj opredelil do tega. Tako da v vsakem primeru pa jaz mislim, da je treba tudi to vedeti, da je grad Trate zanimiv tudi za kogar drugega, ne samo za našo lokalno skupnost in državo. Jaz verjamem, da ne veste, da poteka tudi projekt na Univerzi na Dunaju, kjer se študenti na podiplomskem študiju ukvarjajo z sicer celotno ureditvijo Trat, vključno z gradom. In ta študija bi naj bila do konca, oziroma drugi polovici drugega leta končana in bomo takrat tudi s tem seznanjeno. Kaj se bo vmes dogajalo, ne vemo. Ne? Tudi to, kar je Sonja prej pokazala, da se ministrstvo še ni odločilo, oziroma zopet preložilo odločitev za neko obdobje, to, kar ste danes dobili, ne? je pač tako, kot običajno je. Ni najbolj primerno, ni najbolj to, kar pričakujete vi. Torej, jaz sem za to seveda, da mi vaš program podpremo. Vprašanje pa je, če lahko to naročimo ministrstvo. To je moja hvala lepa. Jaz mislim, da je dovolj časa. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Bezjakova, za to poročilo. Da ste na seznami, vi se pa strinjate, da bomo na naslednji seji o tem tudi mi moramo dati skleče. Lepo, lepa. Vsekakor se s tem tudi jaz strinjam, predvsem pa tudi kakšna komisija, ki je za to pristojna, bi lahko tudi o tem obravnavala. Jaz se zahvaljujem za lepo predstavitev, vsekakor se v večini dejstva tudi jaz podpiram osebno, predvsem pa tista, ko ste rekli, da ste poslali zahteve na ministrstvo, ne? Zdaj imate tudi počakati, kaj bo realno odgovor. Ne? Tako da, hvala lepa za predstavitev. Hvala lepa, zaključimo to zgodbo. Pa nadaljujemo z naslednjo točko. Naslednja točka je pa predlog sklepa o ukinitvi javnega dobra parcelne številke 1561/7 kao Ceršak, pa kjer je tukaj kar štirih točk ukinitev javnega dobra, pa bi jaz prosil gospod Pletršek, da samo v uvodu ima ene dve, tri besede, pove... Prosim, jo.
Jasno. Nimam dopravo se malo, da bi pa komisija za komunalo je vse točke, vse štiri predloge obravnava, da se pozitivno predelili do njih, ne? Gospod Belna, prosim, če kot predsednik komisije poveste svoje mnenje. Glede, ocenjujem, da točka 5, 6, 7, 8 je točka, ki je komisija za komunalo obravnavala in sprejela, tudi predlagala, torej občinskem svetu predlagamo, da posamezne sklepe do posameznih točka tudi sprejme. Lahko gremo po točki 5, 6, 7, 8, vse je vgradivo pojasnjeno in seveda gre za manjše kvadrature zemljišč, kjer se ali občanom dela usluga z manjšimi kvadraturami, ali se ukinja status javnega dobra, tretno nič takšnega posebnega, kjer bi šlo za enormne količine zemljišč, temi gre za manjše kvadrature in predlagam, če bote dal na glasovanje vse štiri paketo ali pa posamezno točko. Hvala lepa, gospod Belna. Jaz bi dal vsak sklep posebej na glasovanje, če se strinjate, pa en za drugim, prosim. Sklep na nepremičninski parceli številka 1541/7 KO 563 Ceršak se ukine javno dobro. Prosim, če o tem glasujete, prosim. Za vseh 16 V redu, hvala lepa. Naslednjo sklep na nepremičnini parcelne številke 672/8 KO 567 Zgornja Velika se ukine javno dobro. Prosim, če o tem glasujete. 16. Hvala lepa. Naslednji sklep na nepremičnini parcelne številke 548/20 KO 564 Šentilj se ukine javno dobro. Hvala lepa. In še ta zadnji. Na nepremičnini parcelna številka 907/11 KO 564 Šentilj se ukine javno dobro. Tako. Hvala lepa. Prehajamo na naslednjo točko. Potrditev dokumenta identifikacije investicijskega projekta ureditev igrišča v Šentilju. Jaz bi prosil predsednika komisije za šport gospoda Kvasa, da poda svoje mnenje, glede na to, da je ta komisija tudi to obravnavala. Izvolite. Hvala, veselim, tudi pan, pa jaz stopal in naslednjo točko, ker je tudi dip za igrišče v Senici v Muri. Na zadnji seji komisije za šport smo soglasno sprejeli sklep, da bi tudi oba tipa potrdili, to je bil tudi ena izmed zahtev, ko v Senici v Muri, da se pride v to prvo fazo izgradnje tega igrišča, ampak zdaj pa se je zgodil en drug moment, na zadnjem usklajevalnem sestanku, ko smo imeli z vami glede proračuna, smo bili seznanjeni, da občina Šentilj ima na razpolago samo 1 900 000. In zdaj je problem, v občini je ogromno pozval, gasilci nimajo stavne opreme, pa mislim, da je bilo bolj pomembno vlagati v zadeve, katere ogrožajo življenja ljudi in ko bo denar, brez problema, da se gre tudi v športno infrastrukturo v občini Šentilj. Tako da jaz bi predlagal, da pač glede na situacijo, finančno v občini Šentilj, da pač tega ne potrebimo in da ko bo bodoče zopet občina malo bolj zadihala in bo večja sredstva, da pač sred takrat v izgradnju. Dobro, hvala lepa. Gospod Kvas, želi še kdo razpravljati o te točke? Gospod Perko. Gleda, jaz se s tem, kot ste sedaj predlago, ne strinjam. Zakaj ne? Zdaj tega, ker to je tip. In težko, mogoče je verjetno, da bomo nekaj dobili. In če je možno iz države dobiti neki denar, potem ga treba izkoristiti v vsakem primeru. Da, in čeprav gre tu za športne objekte, spravi v Šentilju ali v Sevnici, ne vemo koliko
bo na tem razpisu, bomo uspeli, če nič ne vlažemo, potem bodo rekli, da se nismo nič polite. Da tu bi mogli v to, da to podpremo. Prav imate tudi tale del, ko ste rekel prej, da je dejansko problem tudi na drugih področjih, ampak sigurno, kako rekel, to niso tako velika sredstva, če bi slučajno prišlo do tega, da bi dejansko na razpisu uspeli, da ne bi tudi mogli določene stvari, ki nas še, mislim, s katerimi tudi imamo probleme, tako ste prej rekel, z gasilci in te stvari, mislim, da boste tudi toliko komisije, da boste določene sredstva, da bodo gasilci dobili. Da bi pa zdaj toliko več dobili, ne vem, pa pa čez gleda to, ne. In vi pa bi mogli podpreti, ne. Da bi čim več neki denar prišel vsem. Hvala lepa, gospod Branislj, se javno še v besedi. Hvala za besedo. Jaz se bi pridružil mnenju gospoda Perkota, predvsem zato, ker če gre za DIP, naknadno, če sredstva ne bi bilo, v tem primeru še vedno lahko završamo projekt. Kot se je že zgodilo z par projekti, zdaj nedavno tuč posljeme projekte. Če pa ne pripravimo niti DIP-a, oziroma ne pripravimo DIP-a, pa ne moremo niti upati na sredstva. Hvala. Hvala lepa, gospod Mare. Hvala za besedo, oba sta nam pravzaprav vzela besedo. Mi smo sicer na komisiji za šport potrdili oba dva, ne, tako to, kar je že predsednik komisije povedal. Oba dva sta tudi predvidena za sofinanciranje fundacije za šport. In ponavljam samo to, kar so že rekli. Ne, torej, DIP je pravzaprav osnova, da lahko sploh kaj narediš, to pa ne pomeni, da bo prišlo tudi do realizacije. Ne pomeni. Seveda, te DIP-i so narejeni samo z namenom, da se lahko mi prijavimo. To še ne pomeni, da smo mi začeli kaj izvajati. Če se bomo odločili, da pač tega ne podpremo, ne bomo podprli, če se bomo pa odločili, da ja, bomo pa mi pripravili, pa se na razpis tudi prijavili. Izvolite, gospod Kvas. Hvala za besedo. Ja, se v enem delu se strinjam z mojim predgovorniki. Ampak, daj se vaja, da tudi, če nam država odobri, mi smo finančno zlomljeni za to. Lejte, sami plazovi nam vložen so čez milijon evrov sanacija. Kaj je bolj važno, sanirati plaz, pogrešati ljudi ali narediti grišče. Ostane nam že 900 tisoč potem za stare zadeve. To je problem, da občina nima denarja. No, daj, v prvem primeru gre bistvo za 16 tisoč evrov, v drugem primeru pa gre, gre za 16 tisoč evrov. Jaz to verjamem, kar ste zdaj rekli in to podpiram, normalno da. V takih okoliščinah je prvo potrebno tisto najnujnejše urediti. Ne? Bi še kdo želel razpravljati? Ja, hvala. Vse lahko pritiski na terenu so zelo veliki, kaj se tiče vrejene cest. Dejansko se ceste tako stavljeno stanje, da niti več ne morajo kvalitetno služiti, ker so naselini, so drebeni, osadi in tako naprej. In ko se z ljudmi pogovarjaš, pa ne govorijo, pa ne dodatni igrišč delati, itak so ta obstoječa igrišča, ki je treba vzdrževati, pa so se dala, dajmo ljudi ceste, da bo se ljudje lahko vozili službe in slučiti to do domov. Hvala. Hvala lepa. Jaz bom dal samo sklep na glasovanje. Dušan, izvolite, nisem videl, se obročam. DIIP, jaz mislim, to so meni, to pomeni dokument identifikacije investicijskega projekta. Ja. Ja, malo bolj zavezajoče, hvala, zato da se kot pismo na meni, ja, bez, ampak, ne imel zbenih zadržkov. Če župan gradi še več športnih objektov. Glede na to, da se ulice bližajo, tako da jaz sem za. Hvala. Gospod Pinter. Hvala za besedo. Da si bomo na jasnem, odobritev DIP-a pomeni dovoljenje, da nekdo prijavi projekt. To še ni zelena luč za izvedbo. Če bo odobren projekt in če bo sofinanciran polovično, tako kot tu piše, še vedno takrat lahko rečemo, da ga ne izvedemo, ker niti lastne polovice nimamo.
če ne dobimo odobritve polovice sredstev iz teh virov drugih, pa bi vse padlo na občino, bomo verjetno tako rekli ne. Ampak še vedno takrat lahko mi rečemo. Tako da s Francom smo kar kolegom nekaj takih dipov pač druge vložila in vmes so bili zavrnjeni, ampak tudi odobreni. Za taka sredstva, ki jih neko društvo mi da, ne bi dobilo, če ne bi petkrat probali, dvakrat pa smo dobili. Tako da jaz bi apeliral na vse, da mi probamo oziroma damo dovoljenje, da se da vloga, da se zadeva pripravi, predno bo pa izvedena, pa bomo tako rekli o tem, ali je takrat denar, ali ni, vse pa da se razumemo. Absolutno strinjam s tem, da predno bi dali 50 tisoč evrov v obnovo enega igrišča, ki bi bilo fajn, da je dobro, damo to v plas, ki ogroža hiša, da se razumemo. Ampak o tem se bomo pogovarjali v naslednjem koraku, tako? Hvala. Ja, gledaj, jaz se eno teh stvari ne bi tako dramatiziral, kar je gospod Klas izpostavil, je sigurno problematika, kar se tiče gasilcev in podobno. Videli smo, da nekaj dogovor danes smo dosegli, vemo, da naslednje leto so ta finančna sredstva planirana za njih. Občinski proračun ni samo zgodba, da bomo mi plase reševali, ker če bomo ves občinski proračun namenili za ceste in blazove, še vredno tudi nemo vseh popravili. Ne? Vseeno moramo to razdeljevati sorazmerno, seveda je komunala tista, ki je največji del občinskega proračuna in v bistvu jo občanje najbolj občutijo, ampak se pravim, v teh proračunskih sredstvih jaz ne bi dramatiziral, moji predhodniki so pojasnili definicijo DIP-a. Tako da ga vsekakor podprem, kot član komisije za šport, to kar pa je predsednik povedal, da smo ga soglasno sprejeli, si pa zdaj ne bi vzel pravice, da ga sumim proti. Hvala. Ja, hvala za besedo. Ja, jaz sem povedal, da se je zdaj zgodil nov moment, da smo videli, koliko sredstva sploh ima občina na razpolago, kar ni bilo sploh obrazloženo na sami seji, ker gospod župana ni bilo. Druga stvar, kaj se tega DIP-a tiče, ja, potem pa se je zgodilo tako zdaj, ko boste zopet makali, vse ste vi potrdili DIP in bo občina zopet vzela kredit. Bo boste zopet za to vzeli kredit, pa trdite, vse ste mi vi potrdili DIP. Ja, tako se je zgodilo. Ja, tukaj samo dodam v obrazlago, tukaj je popolnoma drugačen DIP, ko pa je tisto za ceste, ko je 21. in 23. člen strani države, prosim lepo. Ne mešamo jabolke in hruške skupaj. Hvala lepa, gospod Kikl je dobro razložil, tako da jaz mislim, da smo si tukaj bilo najjasnem. Gospod Hamer, izvolite. Hvala za besedo. Ne rabi novenega pojasnila, niti vas, niti gospoda Kikla, kup stvari je pri tej pogači, ki jo mi premoremo v tej občini. Veš je, kaj so prednostne naloge, veš je, kaj je že v šport šlo, veš je tam fitness, vuni v naravi, eden, drugi, tretji, četrti, kaj se s tem dogaja, pokor poradim. Striktno jaz ne bom glasoval niti za prvi, pa niti za drugi dip, ker bo me vseeno zopet obvezovala neka zadeva, ker je kup drugih stvari, ki so v občini bolj pomembne. Dobro, hvala lepa. Zdaj bi dal zdaj ta DIP na glasovanje, prosim. Še da bi vam pet minut pauze. Zdaj, da dam na glasovanje pauzo. Pet minut. Ja, hvala lepa. Pred nami zdaj.